Na anime konvencijah so vedno pač največji people bringer cosplay tekmovanja, ne? Kaj so na furry konvencijah tisto, kar je res, boš rekel, ko bo to na programu, bojo vsi šli gledati. Recimo, kaj je vedno tisto glavni program? Kostumov? Ja, je kakšno, cosplay competition za furry. Tega se načeloma ful izogibamo, ker fandomu je nekako zelo negativna stvar, da ti sodiš kostume. Kaj je fandom? Fandom hoče, da je to pač nek expression tebe, da ti pokažeš neko svoje. Ne? In se mi zdi, da meni osebno mislim, da se bodo vsi strinjali, da je zelo negativen prizvok, že recimo, če se kdo hvali, da ima ful dober ali pa ful drag sud, že to je pač ponavadi zelo hitro potlačen dol. Be nice to anyone. No judge zone. Tako fandomu se pač poskuša ne judgeati razen pač določenih ekstremnih stvari, ki jih res nečeš tam. Torej bolj ocenjujete sposobnosti, kaj lahko narediš v sutih, ne pa sam sut. Kaj pa, čeprav mogoče fursuiterji, bi se lahko imeli nek competition, kjer bi lahko sodil, I guess, kako bi rekel, crafting sutov, ampak tudi tega ni, sprav, da bi skile. Ja, kako se potem ocenjuje, kaj je dober furcrafter? Sem tisti, ki veliko prodaje, Odvisno, kakšen accessories imaš. Aha, okej. Eni imajo led luči, recimo, po očeh noter, a pa na hair, kakorkoli. Si ti že vključil kakšne aspekte led stripov ali kaj tasga, ali zaenkrat delaš samo z fabrikom? Zaenkrat tako delam. To nimam še, mogoče bi pa probal enkrat. Ni pa v Sloveniji drugih fursuiterjev, ki delajo recimo podobno. Prej smo omenjali, ker nekdo je na Facebooku, se mi zdi, objavil, da je ena šivilja naredila tega iz Guardian of the Galaxy. Kaj je že? Rakuna. Ja, in nekdo je commission za to naredil, so that was funny, ker, ampak to je cosplay objavil in obviously tam imaš teh velik propov dodatnih, right? Maverick sam ima kaj kot prope? Mislim, da ima to vratnico? Načeloma sem to. Sam to? Ja. Kaj bi pa še dodal mogoče v prihodnosti? Like, rekel si, da to je zdaj verzija 2, ne? Ali verzija 3? To je 2.0. Mogoče še kaj, luči in tako naprej. Mogoče pa ručeh, da bi dodal. Drugega pa kaj ne bi, kaj velik delo, bi pa kar pustil, kakor je. Si vesel svojo forsono. Bi ti kaj dodal na... Ja, jaz v bistvu zdaj aktivno nove oči delam. No. Okay. Če pa so tako lepe, kako bi ti lahko dodal še? Moram jih malo popraviti, ker imam tak zelo zanimiv primer, pač te oči, ker so pač plastično zapakirane, se začnejo v neki točki puščati in potem se rosijo, tako kot luči na avtu. In potem si kar naenkrat ful slep. Torej brisalce. Ja, in moram tu urediti, pa isto jaz bom dal pač led luči not, zaradi tega, ker pol pač na slikah ful lepš zgleda. Pol samo zgleda, da si solzne oči, si happy for the people. Ne, bolj zgleda, kot da imam sivo mreno, tako creepy. Ene oči, veš, to je mrtvo, ne? Oziroma nezaljiv. I'm dying inside. Ali so pač nič ne vidim, to je tako legit problema, ne? Pa bom očitno jaz furry zdaj za umiko, ker bom nosil zmaja. Ja, zmaji... Kaj? Ja, dobil sem očitno, percepcijo individualizma, ko se vprašaš, am I really this person? Zdaj ko sem naredil cel suit, dejansko full body suit, ki zakrije celo telo, I'm like, I'm one of them now. Kaiju number 8. He's gonna be Kaiju! Kaiju number 8 nove sezone! Imagine Godzilla, but smaller. So that's basically... Humanoid Godzilla, to si bomo predstavljali. To so basically scali, right? Ja. Scali še zmeri spadajo v furry fandom. So scali. Torej so subkulture, niso neki ločnega. Katerakoli antropomorfna žival. Kaiju number 8 je pač pošast. Ja, Kaiju je. Ja, Kaiju je. Mislim, že, ampak ni glih ta specifičen Kaiju number 8 ni glih baziran na Ja, baziran je na... Jaz sem zmaj. Ne, sej vem. To je bazirano na... Ne, še to že, ampak zmaj je mitološka žival. Medtem ko Kaiju number 8 je pa čist
humanoid scale. Spomni se njegovega največjega nadsprotnika, ko je goba. Mislim, že, ampak isto je zelo očitno. Vama priporočam, da začnete, oziroma zdaj bo itak anime prišel. Zdaj bo anime prišel, zdaj moramo gledati, zdaj moramo biti notri.